Lepo pozdravljeni. Preden začnemo z današnjim predavanjem, sem najprej hotela samo izkoristiti to priložnost, da vas najprej pozdravim še v svojem imenu, kot nova tajnica urednica Slovenske matice. Zelo me veseli, da sem v taki dobri družbi. In veseli me tudi, da se zdaj ta tradicionalna predavanja tako lepo vrstijo, kot so se leto začela, sploh glede na to, da smo bilo pač lani kar nekaj odpovedi, prestavljanja zaostankov zaradi epidemiološke situacije. Tako da upam, da bomo letos ta program, ki je res zelo zanimivo zasnovan, lahko res izpeljali tako, kot si ga želimo. No? Tako da za program in za organizacijo se zahvaljujem vodji naravoslovno-tehniškega odseka, profesorju dr. Pavšiču. Seveda pa se zahvaljujem tudi profesorju dr. Jerali, da je danes prišel in da bo pač imel to predavanje s takim zanimivim naslovom. Mislim, da glede na zadnje dve leti, ko smo živeli s to epidemijo, prav posebej dr. Jerali ni treba zelo predstavljati, ker je tako ali drugače nekako živel z nami in nas nekako usmerjal. Vendarle, me bo veseli, da tole predavanje danes kljub vsemu ne bo posvečeno v epidemiji, ampak drugemu področju, oziroma osnovnemu področju vašega dela. Dr. Jerala je vodja odseka za sintezno biologijo in imunologijo na Kemijskem inštitutu. Je tudi redni profesor na Univerzi v Ljubljani, predavatelj na Fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo. Je tudi izredni član SAZU in prejemnik številnih nagrad. Danes bo pač predaval o sintezni biologiji, tako da vas prosim za besedo. Ja, najlepša hvala za vabilo, da je potem tist dolg, mislim, da je dve leti, kar smo se začeli meniti za to predavanje, potem pa prišla korona. Danes, kot smo slišali, ne bom nič govoril o koroni, razen to, da povem, da sem bil dva dni nazaj, sem se testiral s PCR-om, tako da, kar se tega tiče, govorjeno brez maske, ne bi smel biti nobenih problemov. Ja, torej, rad bi govoril o področju, s katerim se ukvarjamo že kar 15 let. Zelo zanimivo, mogoče bi začel z enim vprašanjem, kaj je za vas najbolj fascinantno. Ne? Zame je tole. Če pogledamo, to je seme. Seme je zame res nekaj najbolj fascinantnega. Če vzamete v bistvu neka taka drobna stvar, iz katere zraste ogromno živo bitje in je v bistvu nekako se ne zavedamo, kakšna visoka tehnologija je v bistvu navadno kmetijstvo oziroma navadna semena, da je dejansko taka kompleksna, lahko rečemo stroj ali pa dejansko seveda organizem, zakodiran v neki taki. In mislim, da je to neko izhodišče, na katerem gradi sintezna biologija, namreč kako razumevamo oziroma kako delujejo organizmi in seveda kako jih lahko vplivamo na njih oziroma kako jih spreminjamo. To je ideja, ne, nekako taka vizija, da je bila to neka sodobna, bodoča tehnologija, recimo primer so že nekaki živi mostovi v vzhodnem Kasiju, mislim, da je bil nedavno na BBC oddaja ravno na to temo in to revizira nekako, da bi našo tehnologijo naredili nekako bolj organsko oziroma tako, da bi lahko uporabil te prednosti naravnih bioloških sistemov, da bi naredili neke res take kompleksne sisteme. Torej, ključ vsega pa seveda nukleinske kisline, torej DNK kot program življenja, torej zapis, v katerem je zapisano torej, delovanje samega organizma in že nekje od 20 let znamo zelo dobro prepirati to DNK, torej leta 2001 je bil že prvi rekel, osnutek človeškega genoma definiran in pomembno je, da je tudi to danes postavljeno precej bolj dostopno, precej ceneje, če pogledamo to logaritemska skala, vidimo, kako izredno hitro je padala cena za določenje celotnega genoma, ne, torej vidimo se, da ta klasična tehnologija, Sangerjev sekvenciranje, na osnovi katerega je bil dejansko določen ta prvi osnutek človeškega genoma. Ne. Potem pa vidimo, to je zdaj krivulja, ki bi ustrezala Moorovemu zakonu, ne, po katerem se eksponentno veča računska moč. Vidimo, da je torej, hitrost, napredek na tem področju bil bistveno
hitrejši kot, ta Murova eksponentna krivulja. In tukaj je vzrok, seveda ta nova generacija sekvenciranja z, paralelizacijo, ki lahko dobesedno v eni uri dobimo par milijard nukleotidov. Ne? In to je odklenilo vrata do, skoraj vseh, kar si želimo, torej vseh genomov. Torej, DNK je shranjena torej informacije je shranjena v obliki DNK. Zdaj, če pogledamo po svetu, vidimo, da zanimivo največ je v bistvu bakterijske DNK predstavlja, približno 60%, 70% celotne svetovne, torej na celotni zemlji DNK 10 na 37 baznih parov, skupaj je približno 5x10 na 37 baznih parov vse DNK na zemlji, to je okrog 50 milijard tona. In gostota informacije je, izredno velika, torej večja kot, ti recimo, računalnički čipi, ki jih danes uporabljajo, zato je ena od področji sintezne biologije tudi kako bi uporabljali DNK lahko za shranjevanje informacij. Ne za tako hitro, ampak za dolgotrajno. Ne? Zadnje, če lahko preberemo DNK, ki je stara 10.000 let, ne? To je naša tehnologija najbolj sedanje ne bo trajala toliko časa. Predvsem pa pomembno, da je ogromna gostota in seveda tudi cena, če gremo na masovne, lahko predvsem nižja. Ne? Zdaj, tisto, kar pa, torej, kakšni so procesi, ne, kako od DNK pridemo do, proteinov, mislim, da, se vsi še dobro spomnimo, vsega vsaj ta publika. Torej, da osnovni procesi so podvojevanje DNK, potem je pripisovanje DNK v, RNK in potem na osnovi RNK ribosomi pripišejo proteine in ribosomi so res tiste najbolj kompleksne, mogoče, lahko rečemo, stroji znotraj, celice. Ne. To pa potem vodi v, naslednje, takšne kompleksne stroje, ki, določajo strukturo na nanometrski skali, po drugi strani pa tudi definirajo različne, molekulske stroje, vključno recimo s tem gibanjem DNA. Torej, v celici seveda so ti procesi še precej bolj kompleksni, torej signalne poti tukaj je zelo majhen del signalnih poti, metabolne poti, mislim, da, tudi že dobro poznate nekako za zastraševanje študentov, kako kompleksne so, metabolne poti v celici. Tisto, kar je za, sintezno biologijo pomembno, ali pa mogoče že prej za molekulsko biologijo, je pa, da lahko to DNK spreminjamo. To jo znamo spreminjati že par desetletij, torej od metode rekombinantne DNK. Namreč DNK lahko izrazujemo, režemo, lahko jih sestavljamo, zlepimo skupaj, lahko jo sintetiziramo na, torej s kemijsko sintezo in potem neko željeno DNK lahko damo v, nek vektor, to je, DNK, s katero vnesemo zapis v, celico, v kateri omogočimo, da se potem pomnožuje in na ta način dobimo rekombinanten organizem, recimo bakterijo, človeško celico, ki ima drugačne lastnosti. Torej, še vedno funkcionira, ampak ima lastnosti, ki so, spremenjene, ne? Ki recimo producirajo recimo insulina ali pa, karkoli drugega. No, torej, omenil sem sintezo DNK, lahko sintetiziramo, tudi cena, sinteze DNK je, izjemno padna, spet recimo z logaritmsko skalo. Recimo jaz sem za svoj magisterij leta 85 naredil prvi sintetični gen v tedanji Jugoslaviji. Na, inštitutu Jožef Štefan smo kupili DNA sintetizator in jaz, moja naloga je, da, ga usposobim, sintetiziram in potem sem iz teh kosov DNK jih sestavil skupaj in sem pripravil gen za stefin A in ta gen smo potem pripravili v bakterijskih celicah. To je bil cel magisterij, ki sem izdel, ta je res super magisterij, ne danes lahko seveda to komercialno naredimo, v enem tednu lahko nekaj takega sintetiziramo za mogoče recimo par sto evrov lahko naročimo in, dobimo tako sintezo. Torej, ne samo manjše kose, ne, ampak gre za dela še naprej. Uspeli so sintetizirati celoten genom mikroorganizma, recimo mikroplazme, to je torej tega ventre, 1 milijon baznih parov, torej vidimo tukaj sestavljeno iz sintetičnih oligonukleotidov, ki so jih sestavljali skupaj v več korakih, v kvasovkah, in uspeli sestaviti celoten genom, ga ustavili v celico, ki je bila brez genoma in to celico zaštakali. Zdaj, to je bilo v bistvu dejansko umeten, organizem, čeprav je mogoče nekoliko goljufanje zato, ker smo bili v bistvu kopija že obstoječega organizma. Torej, še vedno ne razumemo, kakšne funkcije vse geno, ampak je bil to nek tak pomemben.
Drug tak mejnik je pa recimo sinteza celotnega genoma kvasovke, ki je pa 10-krat večja, 12 milijonov baznih parov, je nesestavljen iz več kromosomov in povzorci raziskovalcev od ZDA, Velike Britanije, Avstralije in Kitajske so vsaki aktori celo do določenega kromosoma. Pri tem pa, v tem primeru pa niso samo prepisali, ampak so ga spremenili. Tako da so recimo vse gene za tRNA, ki se zelo hitro prepisuje, dali na svoj ločen nov kromosom, izločili določene nepotrebne elemente in pokazali, da taka pasovka deluje enako dobro kot drugi tip pasovke. Spravo, možno je sintetizirati genom celotnega organizma. Ne? Nekoč bo najbolj možno tudi sintetizirati genom, človeški genom, recimo. Ne? Zakaj je to uporabno? Druga stvar, s tem se lahko sprašujemo, ampak recimo tudi sintetizirali so genome Escherichia coli, ki nima določenih profagov, določenih fibri, določenih zadev, ki zmanjšujejo produkcijo, recimo zdravila, določenih predmijalnih. Torej, kaj je zdaj sintezna biologija? Malo si daj sprašujo, kak pa je naoga, ne? Se to je v bistvu molekularna biologija. Dejansko je sintezna biologija nekako na presečišču torej ved o življenju in inženirskih ved. Torej, gre za načrtovanje, torej inženirski pristopi v biologiji, po drugi strani pa biološki oziroma biomimetski pristopi v inženirstvu. In dejansko narava ima zelo veliko fantastičnih zgledov. Ne. To so res, kot je Andy rekel, sintezna biologija je nanotehnologija, ki dejansko deluje. To so res na atomskem nivoju, na nanometrski skali, So stroji, ki delujejo izjemno učinkovito, izjemno robustno in iz tega lahko dobimo zelo veliko inspiracij za našo tehnologijo, za različne mene. Zdaj, v strojništvu ne, običajno vemo, da recimo, če želimo sestaviti nek tak velik stroj, ga običajno sestavljamo iz modulov, ne. Torej imamo različne vijake, matice in tako naprej in iz tega lahko sestavljamo nek tak stroj, kot je recimo avtomobil. In bistvo je to, da je standardizacija, torej da vijake točno vemo, po katerim standardom jih lahko uporabljamo in da iste vijake lahko uporabljamo v različnih strojih. In tukaj so tisti zgledi principov inženirstva, ki jih uporabljamo v sintezni biologiji, torej so recimo modularnost, ne, torej da uporabljamo neke module in nas ne zanima podrobnost, ampak kar samo modul, da deluje. Abstrakcija, da lahko zanemarimo podrobnosti, ampak samo sestavljamo module. Zanesljivi, ne, biološki sistemi so notorično manj zanesljivi kot recimo strojni. Ne. Napovedljivost, standardizacija, lahko imamo tukaj recimo paralele na različnih nivojih, od elektronskih elementov pa do bioloških sistemov. Torej, ideja nekako sintezne biologije je, da imamo take module, recimo torej promotor, ne, torej je torej kodrejoče zaporedje, potem je tukaj nek terminator in da jih lahko kot lego kocke sestavlja enega zraven drugega. In torej, ti sistemi imajo veliko zelo zanimivih tehnoloških lastnosti, zato sem omenil prihajajoča tehnologija, torej struktura je določena na nanometrskem nivoju, ti sistemi se podvojujejo sami od sebe, predstavljate si, da bi imel tovarno, ki samo od sebe se naredi še eno drugo tovarno, recikliranje sestavini gradnikov, energetsko učinkovitost, odzivanje na okolje, robustnost, evolucija, skratka, veliko takih principov, ki bi bilo zelo dobro uporabiti v našo tehnologijo. Zdaj, zakaj zanimiva sintezna biologija? Ena stvar so seveda aplikacije, zelo različne aplikacije od recimo področja medicine, energije, okolja, procesiranje informacij, senzorjev in po drugi strani pa jo lahko tudi uporabimo za razumevanje delovanja življenja. Ne. Richard Feynman, ki ga imajo fiziki nekako za svetnika, je napisal What I cannot create, I do not understand. Ne. Torej, ideja je o tem, da šele če lahko sestavimo nek sistem iz osnovnih delov, katerih delovanje razumemo, šele takrat lahko razumemo. Ne. V celicah običajno uporabljamo nekako tako da izbijamo določene gene in pogledamo, kakšne funkcije, ampak šele, ko bomo znali vse te sestavne gene sestaviti skupaj, takrat bomo res vedeli, kakšne, kako delujejo. Prej sem pokazal genom mikoplazme, ne,
približno za eno tretjino genov še vedno danes ne vemo, kakšna je njihova funkcija. Pa vemo, da so nujni za življenje, spravo še vedno manjka nekaj v samem razumevanju. Zato je tudi ta sinteza biološki pristop tako zelo zanimljiv in pomemben tudi za temeljno znanost, ne samo za nekaj aplikacije. No, poglejmo nekaj primerov, torej na današnjem predavanju, torej ideja, da vam bom predstavil nekaj različnih področij sintezne biologije, tudi na tiste, na katerih mi delamo, ne delamo in primere, kjer smo nekaj postavili. Torej, na področju medicine, ne, predvsem za sinteza spojin je zelo, zelo koristno. Vemo, da če želimo sintetizirati kompleksne spojine, jih običajno naredimo z encimsko sintezo, kjer encim katalizira vsako stopno kemijske reakcije in produkti ene stopne so potem substrat za naslednjo stopno. Na primer, tak je bilo nedavno najbolj uporaben, ali pa zanimiv na sintezni biologije, biosinteza artemisinina, ki je zdravilo proti malariji. Običajno se sintetizira v neki vrsti pelina, v tem primeru pa so biosintetsko pot prenesli iz rastlin v kvasovke oziroma v šerih okoli, izbil par biosintetskih metabolnih poti v bakterije, zato da so izboljšali izkoristek reakcije in to je približno več milijonkrat povečali izkoristek produkta. Potem to, kar je danes zelo zanimivo, je seveda bio, torej oglično neutralna, torej eno od pristopov je seveda, da izkoristimo rastline, ki fiksirajo ogljikov dioksid in sončno svetlobo, celulozo, ki lahko pretvorimo v sladkorje in potem z mikrobi lahko naredimo recimo nekaj goriva, ki so kompatibilne z sedanjimi avtomobili. Drug pristop recimo je pa, da se je izkazalo, da solarne celice imajo boljši izkoristek kot fotosinteza, da izkoristimo elektriko pridobljeno z solarnimi celicami in fiksiramo ogljikov dioksid v mravljično kislino, ki jo pa potem lahko z mikrobi pretvorimo v skoraj katerokoli spojino kemijo. Nedavno je bil tudi objavljen članek, kjer so pokazali, da lahko iz mešanih cepinov, ki so odpadek pri tvorbi jekla, torej plini, ki vsebuje ogljikov dioksid, vodik pa ogljikov monoksid, lahko za pomočjo sintezne biologije tako spremenimo mikroorganizme, da sintetiziramo aceton in izopropanol, ki sta dve pomembni spojini za kemijo, za industrijo, pri čemer je torej negativna ogljikova bilanca. Gre za fiksiranje ogljika z dobrim izkoristkom, torej, da bi ta proces lahko dejansko uporabljen v industriji. No, torej, omenil sem, da te sintetske poti so večstopenske, ne, tukaj imamo recimo za sintezo flavonoidov, torej vidimo na vsaki stopni je neka encimska reakcija in potem recimo tukaj sintetiziramo kvercetin. Artemisinin sem že prej omenil, no? da je pomemben, da so spremenili biosintetsko pot tako, da so sintetizirali artemisinin v kvasovkah. No, naš pristop je bil pa ta, da smo rekli, kako pa lahko uporabimo mogoče način biosinteze, ki bi bil boljši od tega, da imamo kar recimo štiri naključne encime, pa več naključnih encimov, ki sintetizirajo določeno reakcijo, vidimo na prvem encimu prva, drugi korak, tretji korak, četrti korak in substrat pa če enostavno mora tudi enega encima do druga. Kaj če bi tukaj uvedli nekaj reda, zato da je zadeva bolj učinkovita, na ta način, da te encime nekako uredimo v vrsto, tako da jih razporedimo v določenem vrstnem redu, glede na stopno te katalize in jih postavimo v bližino, tako da idealno substrat tako je izskočil od enega do drugega, do četrtega encima. In dejansko so določeni encimi, recimo za biosintezo maščobnih kislin, so takšni, da imajo več katalitskih centrov v nekem ogrodju, tako da se v bistvu na enem encimskem kompleksu izvaja večje število reakcij in na osnovi tega je izkoristek tudi boljši. Naša ideja je bila ta, da bi DNK uporabili za to ogrodje na ta način, da na DNK povežemo encime, ki imajo nekaj določene DNA
vezalna zaporedja in na tej osnovi DNK se bo ti encimi razporedili. Dejansko smo to naredili in pokazali, da je dejansko izkoristek približno trikrat boljši, če v tem primeru šlo za biosintezo resveratrola v bakterijah, da je približno trikrat boljši izkoristek. Pokazali smo tudi različne stehiometrije, tukaj sta samo dve, ampak smo imeli tudi tako delo pet stopenj, s katerimi smo povečali izkoristek. No, drugo tako področje, recimo, so materijali, da naredimo neke biomimetične materijale ali pa izboljšamo imamo materijale. Recimo svila je zelo dober materijal, posebej svila recimo iz pajkov, samo se izkaže, da je pajke bolj težko gojita, ne tako kot svilo prejke, ker enostavno požrejo en druga. Čeprav so, če boste pogledali v Miloškem muzeju naravne zgodovine, je dejansko nek tak velik šal iz pajkove svile, ampak mislim, da je bilo potrebno nekaj 100 000 pajkov za to gojiti. No, ampak danes pa lahko vemo, kakšno je zaporedje te svile in lahko ta gene za to svilo vstavimo v bakterije, ki producirajo svilo, s tem, da jo lahko dodatno modificiramo, vnesemo dodatne lastnosti, določene funkcionalne skupine. No, ampak tisto, kar je pomembno, najbolj zanimivo je to, da lahko strukturiramo materijo na nanometrskem nivoju. Tukaj je pa en zanimiv pristop, kako so na popolnoma drugačen način uporabili naravne materijale. DNK vemo, da je pomembna zato, ker vsebuje informacijo, ampak na osnovi komplementarnosti DNK lahko uredimo to zaporedje na ta način, da recimo vzamemo eno zelo dolgo zaporedje, potem pa veliko število kratkih zaporedij, ki jih sintetiziramo na ta način, da se zelo natančno ta dolga veriga usmeri v določeno smer. Na ta način lahko naredimo skoraj kakršnokoli obliko, recimo prikazani tukaj. Dejansko so naredili neke take smalje, to je dejansko slika z mikroskopom na atomsko silo, torej to so oblike dolge okrog 100 nanometrov. Naredili so celo škatlo z DNK za pokrovom, ki se je lahko odprl, če je prišla DNK določnega zaporedja zraven. Mi smo to poskusili, pa smo najbolj boste prepoznali, kaj je ta oblika predstavljala. No, to, tudi iz enojne verige DNK, ki smo pač dodali zraven, stolko krajših segmentov in se samo od sebe se zvije v neko takšno določeno strukturo. To je popolnoma drugačna uporaba naravnega materijala DNK za neke nove lastnosti. Recimo tukaj je tudi primer neke take nanorobota, to je neka taka kletka, v kateri so spravljena protitelesa in če se tukaj dobi veže nek ključ, torej neko zaporedje na določen tipu celic, se ta kletka lahko odpre in se dobro sprosti. V enem projektu, kjer so delovali skupaj z raziskovalci iz Nemčije in Danske, delamo kletke, ki ne bi lovile viruse, torej naš pristop je s proteini, oni z nukleinskimi kislinami, recimo so lahko sestavili takšne kletke, torej taka, različni polijedri, ki ima en del odprt, zato da se virus lahko noter parkira in dejansko so pokazali, da se v takšno kletko lahko ujame virus. Ta kletka je dekorirana za protitelesi, ki prepoznajo virusne proteine in virus se ujame noter. Tukaj je pokazana analiza z krioelektronskim mikroskopom, zato ker v tej smeri ni fiksirana, torej obe dve polovice sta povezana skupaj in zapirata takle virus. In pokazali so tudi, da dejansko je učinkovito za neutralizacijo virusa. Dejansko, no to je mogoče edina aluzija na korono, dejansko tudi koronaviruse na ta način poskušamo neutralizirati. Ja, torej nukleinske kisline so zelo zanimive in je fino programirati, ampak narava ne uporablja nukleinske kisline za funkcijo. Narava jih uporablja za shranjevanje, procesiranje informacij, narava uporablja proteine za veliko večino funkcij, za strukturo, za katalizo. Zakaj? Zato, ker so proteini kot prvo precej bolj raznoliki, sestavljeni iz 20 različnih aminokislin za razliko od 4 nukleotidov. Po drugi strani pa ti proteini lahko zavzamejo zelo, zelo različne tridimenzionalne strukture, ki potem imajo določeno katalitsko aktivnost in kakršno prepoznavanje in vse ostale funkcije.
Zdaj, pri proteinih je, proteini lahko jih rečemo, da so res neki taki pametni materiali, zato ker je ta tridimenzionalna struktura je zakodirana v aminokislinskem zaporedju. Torej, zaporedje, linearno zaporedje aminokislin, natančno določa tridimenzionalno strukturo proteina. To je tisto zelo pomembno vprašanje in na tem področju je prišlo do res velikega preboja, kakšno leto nazaj, dve, z programom AlphaFold2, s katerim danes znamo iz aminokislinskega zaporedja napovedati tridimenzionalno strukturo. To je res tak preboj, ki ga jaz nisem pričakoval vsaj še mogoče 20 let. Ne. To je v bistvu podjetje, ki je v okviru Google z uporabo umetne inteligence se uspel to rešiti in danes da se odpira vrata dizajn novih proteinov. Ne. Zakaj je to zanimivo? Zato, ker je raznolikost proteinov, lahko rečemo, neskončna. Mislim, rečemo, ampak zanimivo je zato, ker je v narava na noben način mogla preizkusiti vseh možnih proteinov. Zato, ker je število možnih proteinov večje, kot je število atomov v vesolju. Torej, recimo, samo za protein dolg 100 aminokislin je možnost, je 10 na 130 možnosti. Ne. Medtem, ko atomov v vesolju je pa tam nekje 10 na 80. Ne. Kar pomeni, da na noben način narava ni mogla preizkusiti vseh možnih proteinov. Kar pomeni, da naravni proteini predstavljajo en menjčkem delež vseh možnih proteinov. Kar pomeni, temu rečemo, temna snov, ne? Dark matter proteinskega vesolja, ki jo lahko z dizajnom, z racionalnim načrtovanjem lahko testiramo in mogoče pridemo tudi do takšnih proteinov, ki imajo drugačne lastnosti, ki so na drugačnih principih sestavljeni kot naravni proteini. Dejansko se je pokazalo, da število naravnih proteinov smo že skoraj vse določili strukturo oziroma vzorec zvitja, torej vidimo, da je število struktur v zbirki podatkov raste, ampak število različnih proteinskih struktur je pa tam nekje že od leta 2006 naprej postalo več ali manj kar precej na platoju. Prav smo skoraj vse naravne proteine, struktura naravnih proteinov smo nekaj določili. No, tukaj so pa druge možnosti. Kako pa se lahko tega lotimo na drugačen način? Ne? Naravni proteini so takšni globularni, torej sestavljeni iz različnih elementov sekundarne strukture, običajno kompaktni, tudi ena je lahko taka nekaj kompaktna. In prej se spomnite, da sem vam pokazal takšne modularne strukture na osnovi DNK, kjer je struktura definirana na osnovi komplementarnosti krajših segmentov. In torej ideja je bila, kaj če bi lahko isto naredili tudi na proteini, da bi lahko naredili modularne proteinske strukture na osnovi komplementarnosti proteina. Kar je seveda precej drugače, kot so takšni naravni proteini. Če želimo to, moramo pa seveda imeti neke primerne gradnike. Če pogledamo pri DNK, je to dvojna vijačnica, torej dve verige, ki tečeta v antiparalelni smeri, in tukaj je komplementarnost nukleotidov. Pri proteinih je pa zadeva bolj komplicirana, ampak najbliže temu so tako imenovane obvite vijačnice, to sta pari, ali pa več, ampak pari, večinoma pari vijačnic, torej vidimo dva takšna heliksa, ki se povezujeta med sabo preko kombinacije interakcij med A in D mestoma, to so običajno hidrofobne aminokisline, in med E in G mestoma, to so običajno nabite aminokisline, običajno z nasprotnimi nabojmi. Zdaj, če pogledamo tukaj, vidimo, da se na 7 aminokislin se nekako ponovi ta vzorec. In zdaj, če definiramo aminokisline na teh 4 mestih, lahko definiramo, kater heliks se bo paril z katerim. Pričemer lahko to tudi izbiramo, ali to paralelna ali antiparalelna orientacija. Takšni tipi struktur so tudi naravnih proteinih predvsem prisotni. Ampak tisto, kar je zanimivo, je, da to lahko dizajniramo. To lahko naredimo popolnoma ab initio samo za kombinatoričnim izbiranjem aminokislin na teh mestih. Zdaj, če imamo takšne pare proteinov, pare peptidov, ki se lahko povezujejo med sabo, ne, potem vidimo, da jih lahko povežemo eno dolgo verigo, vidim, da tukaj mi je slika izpadla, ampak eno dolgo verigo in če sta dva segmenta te verige komplementarna, bo se tvorila takšno vijačnico. Torej, ideja je v tem, da zasnujemo neko ogrodje, recimo nek tak tetraeder, na ta način, da rečemo, aha, stranice
oziroma robovi tega poliedra so takšni dimeri, dimeri obite vijačnice in kar je potrebno je samo, da zasnujemo takšno pot, ki bo šla prek vsake izmed teh stavic točno dvakrat in bo definirala stabilno strukturo. To lahko poskusite na papirju, se da narisati takšno poto. Ampak zanimivo je, da je to v bistvu matematičen problem, ne? Ki je v bistvu neke vrste graf. Ne? Grafov je Leonhard Euler izumil, ko je poskušal rešiti uganko kenik zvrških mostov, namreč gre lahko čez v enem samem sprehodu tako, da gre čez vsak most samo enkrat. In je to nekako naredil matematično formulacijo in gotovo, da se ne da tega nanesta. Ne? Po drugi strani je pa definiral, pod kakšni pogoji pa lahko naredimo nek tak obhod, da gremo čez vsako stranico na tanko dvakrat. Ne? V našem primeru pa hočemo iti čez vsako stranico na tanko torej dvakrat, na nek določen način in s pomočjo matematikov smo dokazali, da je to dejansko izvedljivo. In sicer obstajajo tri takšne rešitve za te trajeder, pri čemer so poti nekoliko drugačne. Pri dveh rešitvah uporabljamo kombinacijo paralelnih in antiparalelnih segmentov. In tisto, kar je spet prednost sintezne biologije, da lahko to zakodiramo v DNK in pustimo bakterijam, da sintetizirajo tak protein. Ne? Tako da enostavno vzamemo aminokislinsko zaporedje, ga pretvorimo nazaj v nukleotidno zaporedje, sintetiziramo takšno DNK, DNK vstavimo v bakterije producirajo ta protein in ga potem izoliramo in vidimo, kakšne lastnosti. Ma se res zvije samo od sebe v takšen protein. V tem primeru vidimo, da je tukaj zaporedna številka segmentov, se pravi prvi segment, ne, drugi, tretji, četrti in tako naprej. Vidimo, da prvi in peti se povezuje ta v antiparalelni smeri. Ne. Potem drugi pa osmi sta povezana v paralelni smeri. To so moduli, ki jih enostavno izberemo skupaj. Te segmente smo dizajnirali, to je popolnoma sintetičen protein. Tega zaporedja ni v naravi, tudi takega vzorca ni v naravi. Ne. No in res smo bili zelo veseli, presedečeni, da je dejansko stvar delovala, ne, da dejansko so se takšni tetraedri sestavili. To so tetraedri velikosti 5 nanometrov, to so izjemno majhni, ampak z elektronskim mikroskopom in mikroskopom na atomsko silo lahko vidimo, tukaj vidite, lahko ne le takšna tetra edinična oblika. Zdaj imamo že nekoliko boljše strukture s elektronskim mikroskopom, ampak danes že nisem naključil na to prezentacijo. No, zanimivo je tudi to, da en pa C terminali konc tega morata priti v isto obliščenje. To je pa matematična zahteva. Ne. To pa pri vseh takšnih se mora začetek pa konc priti skupaj. Ne. To lahko izkoristimo na ta način, da preverimo, če se je ta struktura pravilno sestavlja, tako da naredimo cepljen fluorescenčni protein in če sta oba dva konca skupaj po svetu, če sta ločeno, ne bo vse. To dejansko lahko pa tudi predstavljamo, kot bomo kasneje videli na celicah. To lahko tudi analiziramo z sipanjem svetlobe, s katerim lahko rekonstruiramo takšno obliko. Vidimo, da je dejansko nekšna takšna gotlina v tej strukturi drugačna kot na realni protein, ki nima takšnih gotlin. In potem se seveda lahko igramo naprej in delamo druge proteine, recimo poleg tetraedra lahko naredimo štiristrano piramido, lahko naredimo tristrano prizmo. To so zaporedje dolga recimo 700 aminokislin, kar je kar veliko za mislim, da še vedno to najbrž največji popolnoma dizajniran polipeptid iz same verige in če analiziramo tole z elektronsko mikroskopijo, vidimo, da je dejansko oblika takšna, kot smo si jo zastavili. Zanimajo nas tudi potencijalne aplikacije, torej, a se lahko takšne proteini izvijajo v sesavskih celicah ali povzročijo karkoli čudno reakcijo. Ne? To smo dejansko preizkusili na miškah in videli, da se dejansko lahko ti proteini pravilno sestavljajo, torej to so žive miške,
torej v jetrih izločajo ta protein. In v tem primeru je bila to cepljena luciferaza, torej če je pravilna konformacija, bo ta luciferaza imela enzimsko aktivnost, zaznamo svetlobo, medtem ko če je zamenjena kakšen par modulov, ne bo in dejansko tukaj vidimo, da ni, torej nobenega vnetja, torej celica tretira to kot kakršenkoli normalen protein. Naslednja, torej, na tem še predvsej delamo, na tej je tudi torej, ERC projekt, ki ga vodim, je dejansko na tej osnovi, na osnovi takšne proteine, recimo pripravili smo takšno bipiramido, ki je sestavljena iz dveh kosov, pričemer lahko sestavljena dveh kosov reguliramo z enzimsko, z proteazo, ki cepi posamezne segmente. Poglejmo še nekaj druge uporabe, recimo medicinska uporaba, ki nas v zadnjem času najbolj zanima, zakaj je zanimljivo sintezna biologija, boljših priprava zdravil, novih zdravil, terapevtske celice, diagnostike, skratka, raziskava procesov sintezno biologijo. Predvsem je zanimljivo res uporaba terapevtskih celic, ki lahko nekaj vrste živa zdravila, ki lahko potem v človeku napadejo bolne celice in jih eliminirajo ali pa dodajo neke recimo manjkajoče terapevtske proteine. No, ena od, res bi rekel, mogoče najbolj svetlih primerov sintezne biologije je imunoterapija raka z CAR T celicami, kar pomeni himerni antigenski receptor. To je receptor, ki je sestavljen na ta način, da vežemo proti telo, proti takšnemu proteinu na rakastih celicah, recimo to je CD19, CD20. Ta je pa povezan potem na CD3 zeta verigo od T-celičnega receptorja in ko ta receptor prepozna, če ga dodamo ta receptor v te celice, ko ta receptor prepozna takšno celico, rakasto celico, se aktivira signalizacija v te celici in te celice ubijajo lahko rakaste celice. In kako izvajamo takšno terapijo? Tako, da pacijentu odzamemo lastne te celice, jih izoliramo, z virusom vnesemo noter ta himerni antigenski receptor, celice nekaj časa gojimo, da jih namnožimo in jih potem vrnemo spet nazaj v pacijenta. In te celice so v principu nesmrtne in lahko ostanejo pacijentu leta in te celice patrolirajo telo in iščejo rakaste celice in jih ubijajo. Torej, to je terapija, ki se je pokazala kot izjemno učinkovita, predvsem na določenih vrstah pediatričnih, hematoloških rakov. Ključno problem je, zakaj je stvar še bolj razširjena, je selektivnost. Ne? Namreč, kako prepoznati, kaj je tista srebrna krogla, ki bo prepoznala rakaste celico, da je ločila od ostalih celic. Pri CD19, CD20 to ni tako težko, zato ker enostavno uničimo vse B celice, ki so povezane z limfom in brez tega lahko človek normalno živi. Medtem ko pri ostalih določenih vrstah trdnega raka je to problem in zato je potrebno uporabljati orodja sintezne biologije, tako da kombiniramo več različnih signalov, tako da lahko uravnavamo delovanje. Tukaj imam prikazan cel nabor različnih pristopov, ki jih tako uporabljamo za to, da uravnavamo delovanje te celice. Po eni strani so zelo učinkovite, po drugi strani so pa lahko potencialno zelo nevarne. Če so te celice usmerjene proti nekim celicam, ki so pomembne za človeka, potem vas ima ena celica lahko ubije, zato ker se namnoži in napade določeno tkivo. Ampak zagotovo je na tem področju velik napredek, seveda tudi zaenkrat je to recimo v bolj butična terapija, ampak upajmo, da bomo z razvojem sintezne biologije prišli do tega, da bo to postala bolj širša, bolj varna, bolj učinkovit način terapije. Ja, torej, kako kombiniramo različne signale? Ne? To je v bistvu pristop, ki je podoben kot v elektroniki. Ne? V elektroniki izvajamo določena logična operacija, tako da kombiniramo različne signale in potem glede na to, kakšna logična vrata, so dobimo ustrezen izhodni signal. Ne? V elektroniki je to enostavno, zato ker so vsaka izmed teh vrat je ločena in so povezane z prevodnimi žicami. In rezultati so zelo natančno napovedljivi.
Če pa to poskušamo prevesti v celice, pa lahko rečemo, ja, takšni medijatorji te informacije so transkripcijski faktori, to so proteini, ki uravnavajo aktivacijo genov in ti se vežejo na neko določeno zaporedje DNK. Torej, v celicah je difuzija proteinov, topni medijatorji ni nobene žic, ampak kljub samo lahko zagotovimo tako, da določen del dela neodvisno od drugega. Ne? Ideja tega je, da če imamo več signalov, bomo lahko mogoče bolj natančno prepoznali rakaste celice. Ne? Ha, mogoče pa takšna, da ima en marker, drugega pa nima, ne? Ali pa da ima dva takšna, dva določena markerja, pa tretjega nima. No, in zato torej zanimajo nas ti transkripcijski faktori, to so dejavniki prepisovanja genov, ki so nekako sestavljeni iz dveh delov. En del je tisti, ki prepoznava neko zaporedje DNK, drug del pa tisti del, ki določa ali bo prišlo do aktivacije ali pa zabiranja prepisovanja določenega gena. No in tukaj le spet lego kocke, nek sem jih že prej omenil, torej ideja je, da naredimo neke take elemente, ki so zelo podobni, ampak se razlikuje samo v barvi ali pa, če rečemo konkretno, ki prepoznavajo različna zaporedja DNK. No? In eno takšnih proteinov, s katerimi smo se kar predvsej ukvarjali, so tal proteini, to je transkripcijskemu aktivatorju podobni efektori. To so proteini, ki so jih izolirali iz bakterij, ki okužujejo rastline. In tam so ugotovili, da so zelo zanimivi proteini, namreč, da je večje število, tam nekje 20 ponovitev določenega motiva, ki je enak razen dveh aminokislin, ki sta specifični. In izkazalo se je, da te dve aminokisline definirata, proti kateremu nukleotidu se bo vezal ta ponovitev. Ne? Zdaj, če imamo ta prvi del, ki se veže recimo na A, drugi na T, tako naprej, skratka imamo protein, ki se veže na točno določeno nukleotidno zaporedje. Kar pomeni, da lahko sestavimo protein, ki se veže na točno določeno zaporedje v našem genomu. Takšnih kombinacij, že 20 nukleotidov je več milijard, se pravi, lahko praktično čisto vsak gen v našem genomu adresiramo oziroma protejamo tja aktivatorka perpreso. Zdaj, in na ta način lahko naredimo umetne transkripcijske faktorje. Ne? V naših celicah jih imamo nekje 100 različnih transkripcijskih faktorjev, sintetičnih pa lahko naredimo, dejansko so jih naredili 20 tisoč za vsak človeški gen svoj transkripcijski faktor. In lahko naredimo bodi si represorje, ki ustavijo, zmanjšajo delovanje, aktivacijo prepisovanja posameznega gena ali pa aktivator, ki aktivira prepisovanje določenega gena. Tisto, kar je pa zanimivo, je pa, da jih lahko kombiniramo med sabo. Torej, če imamo tukaj le nek promotor, ki torej, aktivira prepisovanje nekega določenega gena, kar je prikazano tukaj z neko tako sončko lučko. Ne? In če imamo tukaj le dva represorja, potem lahko naredimo nor vrata, kar pomeni, da pri nor vratih je aktiven izhod samo, če ni nobenega od teh dveh signalov prisotnih. Če je prisotni signal A ali signal B, je izhod neaktivno. To smo dejansko naredili na cesarskih celicah človeških. In to je tukaj je prikazano eksperimentalno, prek luciferaze, z mikroskopijo, z pretočno citometrijo. Lahko naredimo tudi trojna nor vrata, torej takšna vrata, ki so odprta samo, če nobenega izmed teh treh signalov ni tukaj. Zdaj, zakaj bi bila pa zanimiva takšna dvojna trojna vrata? Če pogledamo, procesor, ki je bil na Apollo, s katerim so ljudje prišli na Luno, vidimo, da je tak procesor in bil sestavljen samo iz trojvhodnih nor vrat. Kar pomeni, da z trojvhodnimi nor vrati lahko naredimo katerokoli operacijo. Lahko naredimo računalnik v principu. Ne? Ne rečem, da bi lahko naredili v celici, ampak v principu lahko kombiniramo več takšnih funkcij. Kako tako, da izhod iz teh dveh vhodnih signalov, kot izhod uporabimo naslednji represor in tega lahko spet kombiniramo s tema dvema vhodoma in naredimo neko novo logično funkcijo. V tem primeru je to XOR funkcija, ki je aktivna samo, če sta oba dva
vhodna signala različna, se pravi nič ena ali pa ena nič, sicer je pa nekaj. In tako lahko naredimo za kombinacijo trojnega treh tal represerov. Kako tako spet, da sintetiziramo gene, plazmide, jih vstavimo v celice in celice dobijo zdaj te nove lastnosti. Kar pomeni, da lahko XOR bi lahko mogoče spet uporabljali za prepoznavanje določenega tipa celica, ne? Ki imajo en marker, ne pa druga. Seveda to lahko še posplošimo in pokažemo, da lahko na ta način naredimo katerokoli logično funkcijo v principu. Z bodi se z dvema vhodoma lahko naredimo tudi z tremi vhodi. Seveda se ni tako zanesljivo kot pri računalniku, torej vidimo, da če torej imamo več nivojev, se potem počas izgublja zanesljivost, ampak v principu deluje in marsikdaj, če želimo prepoznati kombinacijo določenih bioloških signalov, je to dva, tri signali so povsem dovolj. No, prej sem omenil, da tele cold-call obvite vijačnice, da jih uporabljamo za gradnjo dizajniranih proteinov, ne takšnih, kot ne obstajajo v naravi. Izkazalo pa se je, da jih lahko uporabljamo tudi znotraj sesalskih celic za različne funkcije, recimo za uravnavanje jakosti izraženja gena. Vidimo, da tukaj lahko kar precej, torej imamo precejšno območje, v katerem lahko reguliramo izražanje posameznega gena, glede na to, kakšne kombinacije teh peptidov uporabljamo. Lahko uporabljamo enega ali dva in spet vidimo, da imamo tukaj tam nekje torej do 20-kratno aktivacijo. Lahko uporabljamo te module tudi zato, da pripeljamo tarčni protein kot tovor na neko lokacijo v celici. V tem primeru sem pokazal, da lahko na tri različne lokacije pripeljamo različne tovore v isti celici, torej bodi si v jedro, citosol ali pa recimo na membrano. In druga aplikacija je samo še dve bom pokazal, ne, ker mislim, da sem že nekoliko dolg. Torej, druga je pa ta, da lahko pospešimo celični odziv. Ne. Običajno v sintezni biologiji uporabljamo transkripcijsko aktivacijo, kar pomeni, da aktiviramo prepisovanje RNK iz DNK, potem se RNK mora prepisati v proteine in to traja nekaj časa. Ne. Običajno v sesalskih celicah to traja nekaj ur. Ne. Celo dni, zato da zmanjšamo aktivacijo. Ne, torej ravno zaradi tega. Medtem ko celice imajo pa tudi procese, pri katerih morajo hitreje odgovoriti. Ne moramo čakati eno uro, da se insulin dvigne v našem, torej v krvnem obtoku, če požijemo neko hrano, ali pa tudi ni dobro, da čakamo eno uro, če nam kriza začne teči, ampak se mora kaskada takoj aktivirati. Zato imajo celice te procese narejene tako, da je signalizacija osnovana na spreminjanju proteinov, fosforilacija ali pa recimo proteolizi. Torej v tem primeru ima celica že neko zalogo proteinov in ko pride signal, se samo ti proteini procesirajo in dobimo rezultat precej hitreje še odsegno. In en od sistemov, ki smo jih pred dvema letoma pripravili, je spet nekoliko kompliciran slajd, ampak da smo uporabili kombinacijo proteaz, torej encimov, ki cepijo proteine in drugih vijačnic, ki so dizajnirali, na ta način, da smo pripravili takšna vezja, ki so se odzivala, tukaj vidite, recimo na kemijski signal, torej tam nekje že v 5-10 minutah je bil že poln odziv, medtem ko če gremo na transkripcijske aktivacije, vidimo, da tukaj je torej tam nekje še po 4-5 urah je prišlo do odziva. Kar pomeni seveda, da lahko dizajniramo sisteme, ki se lahko precej hitreje odzovejo na tem primeru do kemijski signal, lahko pa tudi nek fiziološki signal. In še zadnji primer, torej članek je ravno včeraj šel v Nature Communications, kjer smo pa pripravili sistem, s katerim uravnavamo izločene proteine. Ne? Torej, prej smo pokazali, kako uravnavamo delovanje proteinov znotraj celice. Veliko proteinov, ki ima neko fiziološko delovanje, se pa izloče iz celice. To so recimo hormoni, ne? Ali pa recimo, da se izpostavi na površini celice, kot so recimo KRT signali. In tukaj smo naredili na ta način, da smo proteine, ki smo sintetizirali, zadržali v endoplazamskem retikulumu kot neke vrste skladišča.
In zdaj ti proteini samo čakajo v skladišču, dokler ne pride proteaza, ki jo lahko aktiviramo s kemijskim signalom, odcepi signal, ki ga zadržuje v endoplazmskem retikulumu in tak protein se zapelje ven in se izloči iz celice. Ne? No, in v tem primeru spet smo pokazali, torej, da je tak precej hitrejši in smo demonstrirali to na primeru kar te celice, ne, kjer je pomembno, da reguliramo, kako močno se celica odziva na določen signale. Torej, če je pretirana aktivacija te celice, lahko pride do citokinskega vikarja in ljudje lahko tudi umrejo zaradi tega. In v takvim primeru je dobro, da se zelo hitro inaktiviramo, torej zmanjšamo aktivnost celic, kar jo lahko naredimo na ta način, s katerim uravnavamo, kako se ta receptor, ki je odgovoren za aktivacijo celic, prestavi na površino. Torej, ja, vizija, jaz sem prepričan, da bo sintezna biologija zelo pomembno oblikovala našo prihodnost, torej medicina zagotovo, industrija okolje, torej na medicini mislim, da bo zelo verjetno celična in tudi genska terapija z orodji sintezne biologije, tudi s CRISPR, o katerem danes nisem govoril, je izjemno močno orodje in tudi tukaj imamo načrte, da bi pripravili ustanovili center za tehnologijo genske in celične terapije, s katerim bi lahko te orodja sintezne biologije pripeljali do pacientov. Zdaj, za konec bom mogoče samo nekaj filmček pokazal tukaj, je sicer mislim, da je zelo futurističen, ampak recimo, da je zabavan, kako bi lahko bilo na sintezni biologija. The bee is an incredible biological machine. This creature's tiny neuron computer makes trillions of calculations as it maneuvers its body with speed and precision. The Bee Company is a self-maintaining, self-replicating system programmed to endlessly continue its task of survival. Through our understanding of the DNA code, we are gaining the ability to create new living machines to our design specifications. The natural world is filled with building blocks of the DNA software, which combined with engineering will open breathtaking possibilities. Fully unlocking this code will bring us the greatest technological advancement ever known to our civilization. Imagine modifying the DNA code of plants to grow living buildings. We can revolutionize construction, architecture, and gardening, creating entire cities out of living organic material. The most powerful computing system known to us is the brain. Once we become capable of programming and organizing neurons, we can create new supercomputers, dwarfing our current systems in power and efficiency. This paradigm in technology and evolution can expand life's ability to colonize and populate our solar system and beyond. Training living spaceships and organisms modified and engineered to live in different extraterrestrial environments. This new self-aware and self-guiding evolutionary process can take life to the next level of existence. Hvala lepa za pozornost, seveda to delo, sem ga tudi danes prikazal, je prot dela zelo talentiranih in motiviranih sodelavcev in sodelavk in seveda z veseljem bi bilo tudi na vaše vprašanje.